Odbori v občinskem svetu so soglasno potrdili odlok, na podlagi katerega bi ustanovili podjetje, ki bo vodilo izgradnjo infrastrukture za obdelavo odpadkov. Seveda je na področju ravnanja z odpadki vedno veliko odprtih vprašanj, kaj bo v prihodnje. Vemo, da se tukaj veliko spreminja. Je pa prav gotovo to, da imaš lastno infrastrukturo, pomemben člen v tem, da lahko vplivaš na določitev cene obdelave in odlaganja odpadkov. Uroš Lubej je svoj glas proti odloku obrazložil s tem, da imamo v Sloveniji prej preveč kot premalo centrov za ravnanje z odpadki. Da smo soočeni s trendom ločevanja odpadkov in s tem zmanjševanja potreb po tej mehansko-biološki obdelavi. Zato se nam v bistvu postavilo vprašanje, ali bo nova naprava sploh imela dovolj vhodnih surovin, se pravi odpadkov, s katerimi bo upravičila svoj obstoj. Tveganje je preveliko, je poudaril. Ne nazadnje gre za večmilijonsko naložbo. V zadnjih letih količine odpadkov več ne upadajo, vemo pa, da seveda se prej povečuje problem z skladiščanjem in ravnanjem z odpadki. Vemo, da so danes dvorišča komunalnih podjetij po Sloveniji polna odpadkov. Alojz Kobe je vnovič opozoril, da gre ob dejstvu, da isto dejavnost že upravljata Komunala in Cerod, za negospodaren ukrep. Ocenjujemo, da je takšen ukrep zelo škodljiv za davkoplačevalce in se nam bo to odrazilo na položnice. 10 občin se je zavezalo, da nadaljujejo postopke v zvezi z izvajanjem naložbe. Torej v tem usporednem obdobju že poteka sprememba projektne dokumentacije in potem seveda v jesenskem času bi mogel slediti zbor izvajalca. Najpomembnejši del tega obdobja pa je seveda, da probamo tudi zagotoviti zunanji vir financiranja, da razbremenimo občinske proračune. Naložba obsega izgradnjo objekta za biološko stabilizacijo odpadkov. V prihodnje pa bodo imeli dodaten prostor za morebitno lastno mehansko obdelavo. Zdaj je namreč te infrastrukture v Sloveniji dovolj, da bi jo lahko upravljal drug izvajalec, dodaja. Projekt je ocenjen na 4,6 milijona evrov. Vse aktivnosti, ki jih pelijo občine, pelijo v smeri pridobivanja kredita, kjer naj bi s ciljem vsaj 50, če ne 75% vrednosti investicije pokrili za najetim kredita. Na evropska sredstva za namen obdelave odpadkov pa v novi finančni perspektivi ne gre računati, dodaja.